Ljubitelji dobrega vina, lep pozdrav. Danes se pogovarjamo o kasovkah. Kasovke so naravni živ organizem, katerega glavni namen je predelava sladkorja v alkohol in CO2. Vsak se je zagotovo že slišal s terminom selekcionirane kasovke ali pa spontana fermentacija. No, selekcionirane kasovke so dejansko izbrane naravne kasovke. Kateri so zaradi svojih lastnosti razmnožili v laboratoriju, to ponavadi počnejo na filmih iz Alga. Te lastnosti pa so pa lahko različne: lahko recimo fermentirajo pri nižjih temperaturah, lahko boljše delajo v bolj kislih pogojih, lahko povzročijo, da se bo končno vino hitreje bistrilo, ali pa poudarijo določen aromatski aspekt vina. Tukaj je zelo pomembno razumeti, da klasovka ne more ustvariti neke arome, ki ni prišla naravno z moštom v klet. Lahko pa povdari določeno aromo, ki pa je prisotna v samem moštu. No, če se pogovarjamo o spontanih fermentacijah, to je pa v bistvu proces, ko se uporabi za fermentacijo te klasovke, ki so naravno prisotne na jagodnih kožicah v samem vinogradu. Tukaj je pa potrebna zelo velika pazljivost samega vinarja, ker imamo določene kvasovke, ki tudi niso najbolj zaželene, ker lahko proizvedejo določene aromatike, ki jih ne želimo. Ponovadi so te naravne kvasovke take, da fermentirajo tam nekje pri treh do štirih volumenskih odstotkih alkohola, se tudi že ustavljajo, pri šestih odmrejo. In takrat je zelo pomembno, da se aktivira saharomicerpce, revizija je. Katere v vinogradu naravno tudi je, ampak lahko jo tudi samo na eni jagodi od tisoč, recimo, tale pa potem pofermentira vino do končnega željenega produktiva. Pri spontanih, naravnih fermentacijah morate tudi vedeti, da ne bomo imeli enakega vina konstantno, zato ker so različno prisotne na različnih delih vinograda. Um, recimo, zelo zanimiv podatek je, če bi vinograd. V vinogradu deževalo, preden pride do trgatve, lahko te klasovke spere. Predstavljate si, da pripeljete možgani, ki nima nobenih klasovk, to bo treba inokulirati. Vinari se lahko poslužijo tudi pit de kuh. Pit de kuh je pa v bistvu to, da oni grejo v vinograd pred trgatvijo, uberejo par grozdov, te grozde pripravijo v kleti, pač pripravijo mož, kateri začne naravno fermentirati. To je potem tisti kvasni nastavek, ki ga uporabijo za samo fermentacijo končnega vina. Selekcionirane kvasovke, spontana fermentacija, dejansko je oboje v redu, končna odločitev je filozofija vinarja in pa ne na zadnje samega potrošnika, kaj mu bolj ustreza.